Spoštovane gledalke in gledalci, danes v Južni pečeva s Pečotom. Jaz sem pripravljen, sledil bom tvojim navodilom in komaj čakam, da bo vse končano. Prvo bova naredila korenčko v pire, kar pomeni, da bo vsakem korene zrezala zelo nadrobno. Tako, na takele čist tanke rezine. Evo, tale taniska. Sej sem sam za četrt korenja prehitil, tako da to ni. En deci juhe bom dal noter. V bistvu je meni žena rekla, prid z celimi prsti domov. V redu, ni in problem. Tega se držim. Kar poskrbi, da bo res tako. Ja. Malo bom pomešal, zaradi tega, da bo ves korene mokr. Če bi kaj več kuhal, bi kuhal v večji posodi, pa bi dal noter v cedilko. Kaj misliš, koliko časa bova tole kuhala korene? Po pravici povem, nimam pojma. 5 minut na soft bi bilo čisto v redu, da bova pa midla začela lahko čim hitrej peči, bova pa dala samo 3 minute, bova pa samo odstala, da se bo kar samo shladila. Izredno hitro. Aha, evo, 3 minute, soft, automatika, tako. Da se pa midla lahko lotva priprave drugi zadev. Boš ti meso, lepo 4 medaljončke. Prav. Jaz bom pa nasekljal čebulo po česom. Dogovorjeno. No, tega le bomo kar tukaj. Ponovat si ti to sekljal, ampak bom jaz prevzel to zadevo danes. Gledalci, ja, gledate, kaj delava, pa katere sestavine uporabljava. Verjamem, da gledate. Če boste delali kaj istega doma, pa ne samo to, tudi nagradno vprašanje imate. Odgovarjajte, lepe nagrade vas čakajo. Eden pa pride sem, k meni, kuhat. Mogoče dobite kaj takega. Plača se. Ja, poglej, jaz sem pa že si narezil, se mi zdi, jo, kako lepo zgleda. Super. Jaz bom pa še jabka dal na, oziroma eno jabko imava. Dal ga bom na četrtine, pa ga malo čisto, pa bom pa tebi prepustil, da boš lepo ga nadrobno narezal, ali narediva drugače. Ja, mene, v bistvu ti si šef, Janez, ne? Jaz probam upoštevati to, kar... Jaz sem pa od doma navajen, da ubogam, a veš, to... Hočeš reči, da eden mora biti za komando, ne, pa če je tudi slabo. Ja, pa veš kaj, meni to prelaganje odgovornosti mi je všeč, ne. Tako na... Kukat si prej korene. Lahko pa nariva tako, da dva ti, dva pa jaz. Verjetno ti nekaj ni všeč, kar priznaj po pravici. No, lahko bi bili malo bolj drobni, ampak... O, vsej se bo zbehčal. Korenček je skuhan, zdaj ga pustiva, da se tole lepo ohladi. V bistvu tole piskanje naj upozarja, da je to to. Zdaj pa dava se grevati ponu za meso. Takole, jaz bom nastavil na meso. Pa kar na maksimum bom dal. Tako. Tako, ponu je segreta. Boš kaj dal noter? Z veseljem. Takole. Počakava, da pride do obračanja. Jaz bom zdaj to malo zmanjšal. Daj, pri 90 imava za obrniti. Aha. Zdaj pa pogledaj, tako sva mi da to kaj zapekla. Ja, lepo. Je, a ne, rdeče. To včasih kakšen ne želi imeti preveč zapečeno, ampak takole zapečeva še na tej strani. Čebulo mava. Ja. Bova dala noter, popražila. Ti kar daj čebulo pa česen noter, pa malo pomešaj, da se bo pražilo, jaz bom pa tole malo začinil. Pa bom dal ta prvi sol. Upam, da gledalci spremljajo, ne pozabite na nagradno vprašanje. Ja, tako je zadišalo. Kar mešati, kar mešati. Aha, to sem vzel kot malo kritiko. Evo, jabka, jabka, jabka. Bova dala kar malo juhe. Aha. Evo, deci, takole. Smetano. Kaj ne smemo pozabiti?
Brandy, brandy. Brandy. Tako. Janez, kar povej, sej reč. Super, v redu, v redu. A v redu, v redu, v redu. V redu dilem. Škaj bi že kaj rekel, če ne bi bilo v redu. Ja, vem. Tudi ti moraš, hočem reči, ni potrebno, da se bojiš, da bi jaz kaj zamiril. No. Veš kaj, začimbe so tele, ni treba, ne rabba drugih. Ne. Aha. Se pravi, malo tudi soliva. Zdaj bova pa midva to lepo pokrila. In bova to lepo do korenčka, do kuhanja segrevala. Ne bova nič časa nastavila, samo toliko, da bo do prave temperature. Takole. Jaz bom pa malo povišal. A veš, kaj lahko mi da ta čas narediva? Povej. Pire. Korenčkom. Korenček že pripravljen, krasno. Evo bo kar na tem. Da jaz bom malo držal tipa lepo. Veš kaj, malo mora še dati se, veš kaj je ponavljati. Ja, masla. Ja. Kako mi gre, Janez, kar dobro povej? Dobro. Evo, tole pa tudi že je. Zdaj bom pa jaz to ugasnil. Zdaj bova pa dala meso nazaj noter. Ja, zdi se mi krasno, no. Takole. Zdaj pa pokrijeva. In vse skupaj pustiva še enih 5 minut, da se poduši. Bom jaz kar nastavil 5 minut, da nama ne bo treba na roke gledati, ne, na kakšno uro ali pa kaj taga. Ja, očitno je napočil čas, ko bomo morali preizkusiti tole zadevo. Ja. Evo, dal meso. Boš ti dal korenčkov pire. Jaz pa dam zraven tole omako gor na meso. Takole. Ko mi že čakam. Tako, to je meso. Na vidno. Janez, te lahko prosim, če odrežeš še en košček. Dejva samo dobro tek, reži gledalcem za konc, pa pa lahko odrežem še en kos. Hvala, ker ste bili z nami in dober tek.